in bi gospod Ramuš povabil na zagovorniški oder, da nam spregovori o tem, kaj lahko dejansko slovenska kmetijska in živilska podjetja storijo za zmanjšanje količine odpadne zavržene hrane, če vemo, da so izpostavljeni seveda močni, močni konkurenčni tekmi doma in v tujini. Izvolite. Ja, hvala lepa organizatorju za povabilo. Res prav lepo pozdrav tudi v mojem imenu. Ko sem pravzaprav dobila tole nalogo, sem se vprašala, koliko pravzaprav živilska industrija naredi odpada. Ne? Se pravzaprav glasujem zelo slabo in zelo racionalno gledajo na vse skupaj. In potem sem si pač narisala ene dve slikce, no in na koncu ugotovila, da pravzaprav odpada pa res ni. Ne? Ravno prejšnji teden sem bila v enem predelovalnem obratu suhih krhljev, in sem si potem nekako predstavljala proizvodno in dejansko ugotovila, da pravzaprav sem imel 0,7% odpada, ker je pravzaprav gnile organske substance, je dejansko res odpad, vse ostalo je pač, bom rekla, glavni proizvod in postanje je odpad. Se pravi, jabolko se razreže, gre na sušenje, mesni del, ne, se pravi, peščišče in pa lutki, grejo pa v prešo na stiskanje, se pravi, stisnem se sok, iz soka se naredi pač jabolčni kis, iz pogače pa pravzaprav krmo za živalje. Zelo enostavno, in potem sem pogledala še proizvodno kruha, pa se mi je tudi zdelo pač pravzaprav zelo enostavno, ne, saj imaš pač surovino, si pripraviš pač polizdelek, se pravi testo, ga oblikuješ, nariš pač džemace, klečke, karkoli, spečeš, ne, potem to distribuiraš do trgovca, in če pogledaš, kakšen odpad je proizvodni, nekako spet ugotoviš, da ga je pravzaprav zelo malo. Se pravi, testo, ki ga pač ne moreš uporabiti, ker je proshajano ali pa deformirano. Potem recimo moka, ki smo uporabljali za posip, potem rekla odrezki sira, šunke, karkoli, se pravi, drug organski odpad. Skratka tega nekako je, bom rekla, praktično minimalno. Ne? Potem pa gre zadeva veselo trgovino in pač na razpoložljivost kupca. In potem se pravzaprav zgodi zadeva, da se količine ne prodajo in da se pač te zadeve začnejo vračati nazaj v trgovino obrat. Kaj narediti, ne, se pravi, to živilo pač ne živilo, ampak se prebilo kot odpadek, čeprav mogoče sploh ni bilo dotaknjeno. Ne. Mogoče je kruh ostal v košari, ki ga noben sploh ni prijel in dal na polico, ne. Ali pa gre pač trgovka zložila na eno košaro in ga pač poslala nazaj v obrat. No in potem sem vprašala po firmah, pravzaprav kakšni so problemi s temi vračili, 10%, nekako ocenjujemo kruha in pa pekovskega peciva, to je mogoče 2-3% manj od petleti, je pa to resen problem. Ne? In potem zgodba, kar se tiče finega peciva, se pravi slaščic, kjer je pa odstopek višji, samo na srečo so tam količine manjše. Se pravi, potrošniki imajo na razpolago 30-50 artiklov, a ne? In velika večina tega pa se prav vse ne proda, ker so kratki roki in tako naprej. Potem pa pravzaprav sem ugotovila, da pa zgodba vse ni tako enostavna, ne? Ker pač živimo v svetu, ki je pač kontaminiran. Imamo kontaminirano zemljo, kontaminirano vodo in kontaminiran zrak. Ljudi je vedno več, kar pomeni, da težje pridelamo hrano, ne? Se pravi, težje pridelamo zelenjavo, sadje, težje zrejamo živali, se pravi, da ste pazili, da je vse skupaj neoporečno. In potem sem šla pogledati na sistem hitrega obveščanja, ki ga Evropska komisija pravzaprav vodi oziroma ga vzpostavlja, da se države članice obveščajo o tistih artiklih, ki se na trgu najdejo in so pravzaprav oporečni. Zdaj, tam se pa človek malo zgrozi, ne, ker pravzaprav ugotovi, da velika količina rib, ne, vam je zbodla v oči recimo morski pes, ki se pač najde na policah Evropske unije in se skoraj vedno omakne, zaradi tega, ker je pač živo srebrovanje. Ne? Veliko teh rib se zavrne že na meji, se pravi, sploh ne pride v Evropsko unijo s tretjih držav. Se pravi, če je riba kontaminirana z živim srebrom, pravzaprav ta noter, kaj dosti smo imeli, se pravi, ne proizvodnja, ne pridelava, ne ribiči, kaj dosti opravlja, ampak skratka je pač kontaminirano polje, se pravi, morje, vodo, v kateri te ribe živijo. Ne? Po drugi strani spet zelenjava, oreški recimo. Oreški se zavračajo v ogromnih količinah, ker so pač preseženi aflatoksini. Ne? To so pač plesni, ki producirajo, to so pravzaprav strupi plesni, ki so kancerogeni za ljudi in
naše zdravje, zdaj, če je veliko vlage, če so vrečki pač ugotovljeni, da so te substance presežene, se to vse zavrnja. Se pravi, to je živilo, ki ga ne moreš več uporabiti, ker je pač raste v takih razmirah, da ga pravzaprav moraš uničiti. No? In dejansko sem potem ugotovila normalno, se pravi, mi si kot živimo zdravo hrano, ampak živimo po svetu, ki jo bomo če dalje težje pač pridelali ali to proizvedli. Ne? Se pravi, živali kontaminirane, tudi ostanki veterinarskih sredstev smo imeli, da predvsem Argentina in pa Brazilija, v vašo Evropsko unijo predvsej govedine in pa tudi očetine in skratka, veliko krat se najdejo neželjene, nedovoljene substance, to kar vse je uničenje, tega pač mi ne želimo jesti. Ne? Zdaj, če pojejo v Argentini, nas pač toliko ne skrbi, ampak mogoče bo tudi Argentinci enkrat rekla, da tega ne bova več jedla. Skratka, hočem reči, da mogoče ta vidik, da je pač vse na potrošniku in da se res dejansko grdo obnašamo in da nimamo odnosa do hrane, ker mislim, da ga marsikdo res nima, je v bistvu mogoče problem še večji in še bolj globalen in da na koncu ni samo bitka na trgu po sorovini, da ti dobiš sorovino, da lahko sploh pridelaš nek proizvod, recimo naša tovarna proizvodnja ribjih konzervov, sorovine nima, ne? Ta sorovina prihaja Škotske. Prav, ko so tovarno naredili v Izoli, je pač riba bila še v Atlantskem morju, zdaj jo ni. Se pravi, ta boj na trgu, se pravi, prekrčilo te sorovine, da sploh imaš sorovino in potem še, da je ta sorovina neoporečna, se mi zdi zelo, zelo velik izziv pač za industrijo. Skratka, mogoče moje sporočilo, v idealnih razmerah lahko pač ustvarjamo zelo malo odpada, ne? Ampak če gre pa karkoli narobe, izpad električne energije, se pravi, da se nam trgovinice pokvarijo, ali da najdemo nek kontaminant v sorovini, potem je ta odpad lahko v, kot rekla, v nerazsežne, pač moje, ne. Tako da hvala lepa.